Lepo pozdravljeni. Danes si bomo pogledali eno od mnogih sort malin in sicer tokrat sadiko lončne maline, če jo lahko tako imenujem, sorte Ruby Beauty. Ta malina je dobro preizkušena tudi pri nas, sam sem jo imel na balkonu oziroma na terasi. Lansko leto, poleti sem jo posadil, v prvi sezoni se je lepo razrasla, pognala mlade poganke. Odlikuje se namreč po tem, da so njeni poganki zelo kratki. Tvori krasen grmiček, ki je seveda kompaktne rasti in ravno zaradi tega se to sorto uporablja tudi v zasaditvah v loncih. Zdaj, kakšen lonec beremo, je odvisno, tale pravzaprav kar velik, bi rekel skoraj da idealen, seveda pa lahko uporabimo tudi malce manjšega. Poskrbimo ob tem za dober substrat, najboljše kar kupljenega, lahko dodamo še nekaj komposta, morda malce navadne vrtne zemlje, vendar z njo ne pretiravamo, da se nam potem zemlja preveč ne usede. In kot rečeno, malina se je dobro obnesla, zelo dobro je preživela to res težko zimo, če lahko tako rečem. In letos obrodila ogromno plodov, to se pravi v enem letu je zrasla približno takole in smo se dobro posladkali. Sedaj bomo pa to malino posadili. Vsakič, kadar začnemo s sajenjem, seveda preverimo, kakšna je koreninska gruda in jo ponavadi jo je potrebno nekoliko zrahljati, takole kar malce potrgamo te korenine, da se potem lažje vse smeri razraste. Zdaj, kako globoko jo posadimo, odvisno je tudi glede zalivanja, ponavadi si pustimo malce več robu, zato da lahko naenkrat malce več vode spravimo v lonec in da se ta počasi napoji oziroma ta substrat. Pazimo pa seveda, da ne zasipamo potem samih pogankov, tako da damo substrata ravno nekje do izraščanja rastline, kakršna je trenutno v stanju v tem loncu. Zdaj, kako je z gnojenjem? Seveda, vse rastline v loncih potrebujejo potem še nekaj naknadnega gnojenja. Jaz priporočam na začetku založno gnojenje, potem pa v naslednjem poletju ali že vzporedno s tem, ko rastlina začne roditi oziroma že prej cveteti, lahko samo tako kot ostale balkonske rastline, ostale lončnice, sproti nekoliko dognojujemo recimo s tekočim gnojilom. Pomagamo si pa lahko tudi tako, da enostavno po vrhu dodamo nekaj komposta, ki se počasi razkraja in pognoji rastlino.